dve miški. Ena je živela v mestu, druga na polju. Nekega dne sta se obe spomnili: zadnji čas je, da obiščem prijateljico. Srečali sta se ob potoku. Mestna miška je glasno pozdravila: dober dan, Botrica. Slabotna poljska miška pa je komaj slišno odgovorila: Bog daj. Rejena mestna miška je vprašala: kod hodite? Malo tod, malo tam, je odgovorila poljska miška. Iščem koreninice in lešnike, saj veste, revščina je. Revščina? Česa ne poveste? Se ni mogla načuditi mestna miška. Morda pri vas, toda če bi videli življenje pri mestni gospodi, kamor oči sežejo, so same dobrote. Zdaj grizljam to, zdaj ono. Kaj res? Se je začudila poljska miška. Sami se prepričajte, če ne verjamete. Kaj boste med tem gromovjem? Pridite, greva v mesto. Prav, sita sem revščine, je sklenila poljska miška. In sta šli. Ob potoku sta pri mlinu zavili levo. Preko polja sta se približali morju hiš. Kmalu sta švignili med senčne mestne zidove. Nato sta stekli čez ulico in smuknili v razkošno vilo. Nista še prav vstopili, ko se je od nekod vzela velika mačka in se zapodila za njima. Mestna miška, ki je bila tega vajena, se ni ustrašila. Pograbila je prijateljico in zdirjali sta, da je poljska miška komaj lovila sapo. Po brezglavem begu sta se znašli sredi prostorne shrambe. Dobrot je bilo na pretek, toda poljska miška od strahu ni opazila ničesar. Šele čez čas se je ozrla naokrog. Zagledala je kup krompirja, vreče žita, skladovnice salam in druge dobrote. A kaj, ko si ni upala do ničesar? V bližini je opazila skorjico sira. Joj me, Botrica, samo mišnico ne, to je past, ujeli bi se vanjo, je zaklicala mestna miška. Zmedena poljska miška ni vedela, česa bi se lotila. Mačka utegne spet priti, je pomislila. Skočila bom na najvišjo polico, tam me ne ujame. Na vse kriplje si je prizadevala, da bi dosegla vrhnjo polico. Tedaj je skozi vrata vstopila razjarjena gospodinja. Vam že pokažem, je vpila in z veliko metlo zamahovala na vse strani. Prestrašena poljska miška je zagledala okence in se pognala skozi. Tik za njo je iz shrambe pobegnila tudi mestna miška. Toda zunaj so nanjo že prežali potepuški mački. Tekli sta, kolikor so ju noge nesle, komaj sta ušli. Prispeli sta do potoka. Ob njem sta postali, da bi si oddahnili. Se boste še vrnili k nam? Je mestna miška vprašala Poljsko. Ta pa je odgovorila: Botrica, res imate vsega v izobilju, vendar imam raje malo in živim v miru.